Jure, kako narediti dober vtis na starše od punce? Tukaj bi mogel priti naš jingle, samo ga še nimamo. Let's go. Dober dan, dobrodošli za najbolj slovenčen podcast Lekom in subscribe. Danes z vami Rimanič, Jure in stari stoli. Ja, dobrodošli Dober na... dan, Piki, sem vaš pogrešal. Lepi Oni trdi ste. Stoli so bili kar komotno. Ampak nek vibe je na temu, da smo tle tako malo zlomljeni. Mogoče pa še bolj na ta, kako bi rekel, napis. Ma lepo izgleda, alašu. Ta sprana, umazana, bela barva. Vsi te stoli so že 3 leta z nami, ne? Smo imeli 3 leta? Že 3 leta, ja. 3 leta jepamo v te mikrofone. Koliko gostov sedelo in tle drsalo riti, ja? Pa nekih je že bilo, ne? Ja, ma smo imeli kar zanimive goste za reči. Ja, naštej 2. Damjan Murko, Andreja Leški. Vsi ostali so nezanimivi. Rekel si naštej 2, lepo prosim si gosti, vas imam rad. Ne, hvala vsem, ki ste bili naši gostje in upamo, da boste prišli spet. Mene je presenetilo, kažem krat, koliko smo tle dobili. Ja, ja. Pač tako 2 kekca, da je uleti malo klepetati. Ja, glej. In pridejo. Pridejo, vsi so željni pozornosti. Cloud chaserji. Tako da, kaj je bil kaj tvoj teden? Pa moj teden je bil lep. Bil sem na FSF, festivalu slovenskega filma. V Portorožu. Bilo je ful lepo. S kom si kaj bil? Z bando, s člani. To je teden, ko je cela slovenska filmska scena dol. To vsi 4. 5 Jure. Ste ti disrespektat te scene. Letos sem šel gledati tekmovalne študentske filme. 84 jurjev. Ej. Iz 9 milijonov so ga zvišali na 15 milijonov. Jo, to je inflacija. Ne, dobili so ga. In to je kar lepa cifra. Bil sem na študentskih filmih, ful so bili dobri. Moram pa reči, FSF Koša. Študentsko Vesno za najbolj študentski film, so razdelili na 6 delov, zato ker nismo se mogli odločiti, vsi so bili tako super. In koliko je bilo vsi filmi, ki so prijavili, so dobili? Ne, enih 6 je dobilo. Koliko filmov pa je bilo? Ne vem, dosti več je bilo, ampak Jesus, sem študiral, da bi bil jaz eden teh 6, prav raj bi popušil z dvignjeno glavo. In kaj dobil vsak en kos te Vesne, ali kaj? Ne, pač eno Vesno in pač so rekli, ja, pač kao delijo med 6 ljudi. Zanimivo. 6 ljudi ali 6 filmov? Med 6 zmagovalcev, no? 6 ljudi, ne? A vsak je nareden film? Ja. Aha. In ponavadi pač eno. Dobro, bi rekel 2. What, ne 6, ono. Mislim, veš kaj je fora? Je samo to, da... To je participation trophy, skoraj, da že. Vsi so poimenovali neka posebna omemba. Si ti kralj tega. Ja, ampak na movitu, ja. Mislim, tako, veš, to je ena ful lep korak v industrijo, če si študent in da zmagaš Vesno za svoj študentski film in pač tako, own it. Fora je, da so imeli dilemo, ker, vsaj jaz sem to opazil, no, že ful leta, ker imaš animirane filme in igrane filme, ne? In zdaj pač ne moraš oboje isto soditi. Brate, naredi 2 kategorije, ta fakt. Ja. The simple as that. In ne vem, malo mi je bilo tako, sem pol čestital 1-2 kolegica in kolega, shoutout, Karin in David, so zmagali 6 te Vesne, si napisal čestitke za en del Vesne, tako da FSF lahko bi kaj zrihtal, kaj malo boljšega. No. Drugače pa so bili ful dobri filmi. Dejansko eni so me inspirirali, prav tako prijetno presenetili, niso bili moj vibe, so pa bili hudo narejeni. Koliko premier si gledal? Ti pravim, te študentske sem gledal in zvečer sem gledal 1-2 filma. En je bil ful slab, ne bom povedal, kjer je, ampak tako prav težko je bil slab, prav... Kaj je bilo, kakšna drama? Ali kaj je bilo? Slovenski film, slab je bil ful. In drugi film, tudi ne bom menjal poimensko, ampak po 15 minutah sem šel jaz in moj član ven, ker bi samo mati moja, ne. Kako sodiš ti, da je dober ali slab film? Sodim po... lahko zvlečem ven moj seznam. A to si imel sabo, zdaj, ko si ocenjeval? Ne, jaz, ko sem letos ocenjeval na unem našem festivalu z italijanskim producentom, sem imel narejen list, kaj ocenjujem,
In dejansko sem gotovil, ponavadi jaz filme ocenjujem po temu. No. Ocenjujem po kreativnosti, unikatnosti, da reč, ok, to je nekaj, kar še nismo videli, po entertainmentu, pač koliko te film zabava, to se navezuje lahko tudi na dramo. Pač koliko te film potegne notri, da si pač invested. Veš, kjer film je bil tak zame? Uncut Gems. Ok, to je hud film. Ki igra Adam Sandler. Tisti film si živčen non-stop. Ja, fucking stop. Jaz sem bil tako stressed out z onim filmom, ker ni 2 minute, da bi imel mir. Ja. Prav se počutiš, kako je on se počutil. Pač crazy. Ta film je res crazy. No, in ta film je zelo klasična drama, ampak te potegne notri. Ma potegne ne pravno, ni ono prijetno. It's exhausting. Ja, ampak si not. Ja. No, to šte, pol valjda, režija, kamera, igra, montaža, muzika, sound, production design, to pomeni pač kako je film, pač kakšni so seti, produkcija, no, koliko je kvalitetna, overall, kaj ti vidiš na zaslonu, zgodba in s kakšno emocijo te pusti. Pač za reč, kaj ti pol na koncu ti kaj pusti, ti pusti kaj teže, si žalosten, si vesel, razmišljaš, pač dobiš neki več, že drugega, vse da te zabava. Pač kaj ti na koncu pusti. Tako da to so moji osebni kriteriji ponavadi, po kjerem jaz hodim. Overall pač ta 2 filma, ki sem izgledal, so bili slabi. No. Mene je pustil ta Uncut Gems, ker slabe volje. Daj si gledal? Pred kratkim? 3 tedne nazaj. To je star film, veš? Ja, ki na nocu ga počijo v glavo. Oni. Pač tako, ne vem, malo je bilo set, ki ti se je toliko trudil, razumeš, da bi vse zadostil, pa... To je life, ne? To je life. Ampak, kako jih je pa nategoval, to pa je bilo naravno. Mislim, v tipi je nategoval vse. Ja, to je bil njegov posel, ne? Nema pravno, kjer. Čeprav tudi njega so nategovali. Ja. Je bilo vlasnasko. Na festivalu sem spoznal Luka Mesca. Res, ne pa. Ja, predsednica, shoutout Nataša, mi ga je predstavila, full random, tako sem šel pozdraviti to Natašo, ki jo poznam. In ona se je klepetala z Lukom Mescom in ona, ja, Riman je zmagal v Kanu in me je lepo prodala, ko še kome. Tako da ja. Zanimive ljudi smo spoznali. Kar pa je bilo crazy na premieri teh študentskih filmov, nekaj se je zgodilo, ki se je lih prav za omeniti na podcastu. Sedimo v vrsti, gledamo filme. Jaz odložim flašo na stol zraven mene in mi pade v vrsto za mano. In jaz tako se obrnem in pogledam 2 tipa, ona 2 tipa pogledajo mene, pogledajo mojo flašo, ki se je prikotalila do njihovih nog in lih predaleč, da jaz nisem mogel zagrabiti. In jih pogledam in tako pač pokažem, nisem hotel nič reči, ker pač smo gledali film, ona 2 me gledasta. In jaz, flašo. In me gledasta. In ležit se mi grdo pogledal, dobro, kaj pač, brate, noben mi ne bo pač pobral flaše, ni tako prijazen. In legit noben ni bil tako prijazen. 2 starejša šupka v 40-ih, jaz sem mogel premakniti stol, sem šel do flaše, jih pogledal oba 2 oči in sem bil samo tako, ona 2 mirno, nič gledaš to in gledaš to, ko jaz to pobiram. Mislim, to mi je bil en tak človeški moment, ki ne me jebati, kam smo prišli. Pač videl zida, mi je padla flaša, reč, izvoli, jaz ti rečem hvala in gremo naprej z lifeom. Ona 2 sta mene gledala, ko jaz tam hodim mimo vrste in premikam stole, da grem pobrati eno fucking flašo, ki je članu padla tako zrave noge. Jaz sem si mislil, look at this little clown over there. A mislim, da te toliko boli kurat za nekoga drugega, to jaz nisem mogel verjeti. Ali pa so ljubosumni, ki si zmagal v Kanu, pa te poznajo in se rekli... Sigurno, pač fucking sigurno, stari. So rekli, ne veš kaj, za nalaš mu ne bom pobral flaše. Ne se malo skulira. Ja, ma kaj misliš, da mi je bilo po glavi, ej? Lahko niso niti videli te flaše. Brate, slišala je cela dvorana. Steklena flaša padla po tleh in se je zrolala do njih. K nogi mu je prišla. Še jaz sem umalo tako, in pogledali so me oči in pogledali flašo in gledali mene, kot telovno vrata. Ne me pač, what, stari? Zanimivo. To pa ni lih lepo od njih, ne? Ti pravim, fascinantno je bilo, to sem to rekel, da bi omenil, ki... Kako se lahko nekdo tako nečloveški? Pač, what? Dajmo si pomagati. Res sem bil tako malo, pač flašo, alašo, poperi mi flašo. Zakaj pa nisi rekel, mi lahko prosim pobereš flašo? Nisem hotel motiti, ker pač smo gledali film in so bili tako malček vzadnji. Mislim, kaj lahko. Pač ne bom, če pa veš, namignem, ne bom prijatelj, kaj mi lahko prosim, pač, sem bil dara, tanto fa, vidim tebi, me ne jebeš 5%. In kaj si mogel vstati in kaj? Legit,
Vstal sem, premaknil stol, ki je bila vrsta, da sem lahko šel do flaše, ki če ne bi mogel iti mimo vseh, ki so gledali v zgornjo vrsto. Pač bilo sem tako, dobro, brate, tle flašo. Tako da, če komu pade flaša, poberte mu flašo. Pa se mislim, da vsi pomagajo. Praviloma, to si ima mogoče nek čudni ljudje. In to 2 sta bila. Kaj, 2 moška? Ja, 2 starejša moška, tako 40. In sta me gledala in pač bil, sorry, ti, ker... In pol še so me džadžali, če sem premikal uni stol in se je malo slišalo. Prav tako so mi... Doro, sorry, ker si pobiram flašo, pardon, Mona. Kaj ti hodiš stekleno flašo naokoli? Kakšno stekleno flašo si imel? Eno flašo sem vzel doma, ki sem si vzel za pit in včasih je bila pač tam. Dobro, lej. Izkušnja je bila. Ja, to je moja izkušnja s flašo. Da pisati, če imaš kakšno izkušnjo, ko mi kdo ni hotel pomagati. Pa si veš, ni da hočeš, ni da pričakuješ, samo ne vem, tako človeška stvar. Pač veš, wow. Jaz bi tako avtomatsko je pobral, verjetno, veš, kaj mislim. Ja. Da bi niti razmislil. Je res, to sem dejansko sem pol šel tu že. To je nagonsko pobereš, ja. Si ono, ja, no. Flaša, kemikuno, veš, še posebej, če ti prije do noge, veš, sej vidiš, veš, in ja, zvoli, veš. Pač sploh ne razmišljaš. Veš, ko nekomu neki pade, ti pač pobereš, ti če zraven tebe ti, neki se kao, ne. Ja, vsaj, veš, skočiš, ali ne. Ne. Ja. Ti pravim, prav nisem mogel verjeti, Zanimivo, a? Šupki. V glavnem, naslednja tema, to je bilo v FSF-ju in v mojem tednu. Sem pol, že ki smo na filmskem. Moj film, ki smo ga snemali z našim italijanskim producentom v celi Italiji, je zmagal na nekem festivalu nagrado. Kakšnem festivalu, ne vem. Poslal mi je samo certifikat, naš producent, zmagali smo. Pare? Nič para. To je bolj slava. Kaj naredimo jaz in tem festivalu, pa ti razglasimo za vse posod zmagovalce v vseh kategorijah. Low-key vzamem, ne? Pač jaz in če še ga kao narediš premijer v Veneciji, kao, ko je v velik festival, to pač kaj neki. Lahko rečeš v vseh teh krajih. Pa zdaj to sem rekel... Greš pač v Cannes in narediš ti svoj festival in nekaj. Sem spoznal enega člana v Cannesu, ene klince, ki smo čakali v vrsti in je rekel, veš, jaz sem tudi imel premiero v Cannesu. Sem rekel, ne me jebat, kjer je film? Ja, kolegi, sem peljal v Meka in jim prvič pokazal filmček. Se ležit, ja. Tako. In low-key je premiera v Cannesu, ne more reči, da ni, ne. Dobro, nočem ti ampak ti, ko si imel to v Veneciji, si to ni bil glavni veneški festival za film? Pač. Ne, ni bil glavni. No, je bilo... Vseeno. Mislim, ne vem, kam ti to šteješ? To je bilo tako. Ker ti si mene na Fuko parku, da sem jaz ti zmagal v Veneciji film. Ne, what? Ja. Ne, to je bil, fora je to, da je en special venue, ki so ponavadi vsi te tako mladi, stari artisti začeli in so se tam jim predvajali filmi. In to je ta venue, ki si bil ti? Ja. In zato je pač to tako low-key special, ker vsi filmi od Scorsesea in to... A to ni kot, da bi šel ti v McDonald's v Veneciji in predvajal film? Ne, ni to, je še vedno malo bolj special, pa cel event je bil okrog tega. Okay. Ja, ni bil pa glavni festival. Ja, ker na glavnem festivalu, če je bil, verjetno bi se pripeljal z drugim avtom, ne? Včasih, jaz sem humble, da se ne ve, veš. Še vedno vozimo istega podrsanega. Ugotovil sem, nekje sem prebral, da tvoje telo ti upali davke na spanec, če dovolj ne spiš. In to sem zdaj ta vikend izkusil, zato ker nisem spal celo noč. Kaj si bil do 9 zjutraj okoli? 9 zjutraj sem bil okoli in dejansko en dan prej sem pa bil na 1-2 urah spanca sem deloval in pol v nedeljo, ko sem jaz šel spat, sem spal v kosu 16 ur. Še sem te klical. Ja, 16 ur sem jaz spal v kosu in sem vedel, holy fuck, moje telo je res bilo pač, nismo spali, baci, zdaj boš spal, fuck you. In dejansko sem zdaj ful pozoren in kar ne spiš, se ti pol čez teden naklada in prej ali slej moraš nadoknaditi. Če ne boš bil ful zjeben. Ja. Strinjam. Pač, jaz spim 8 ur, se mi zdi vsako noč. Jaz tudi pravim, pač 8 ur. Jaz približno grem spat o polnoči, zbudim se 8:30. Sam ali z budilko? Po moje bolj sam. Sicer imam budilko, ne vem zakaj, ampak
Bi se tudi brez budil. Ja, pravijo, da je dobro, da si najdeš nek bioritem, da se sam zbujaš. Ja, jaz si grem spat okoli polnoči pa pol zaspijem, malo še kaj scrollam po TikToku ali pa po... Veš kaj berem? Reddit zvečer. Reddit. Kaj pa bereš? Tako popular, kar je popularno. Malo berem o politiki. Včeraj sem videl neke full creepy slike iz druge svetovne vojne. Je bil pač nek na forumu, ko so nekoga obglavili, pač crazy. Okay. Ja. Tako da ne, malo preberem tako stvari. Malo. Drugega pa... Mogo bi kaj več brati, sem se lih razmišljal. Kaj pa? Dobro vprašanje. Mislim, teh self-improvementov se mi ne da več brati. Veš kaj mislim? Med spanjem ne moraš brati takih. Kje je vse isto? Pač delaj na sebi. Sledi svojim sanjam. Najdi poslanstvo. Kako, bič? Veš kaj mislim? Si ga našel? Ga iščeš? Iščem. Poslanstvo je, kaj je poslanstvo? Prva epizoda 224. Dobar dan. Videl sem si Instagram, iščem poslanstvo. Ja. Jaz čez 2 ure. Jaz čez 1 mesec. Ne. Sram te lahko, mora, da mu ne slediš. Jaz sem res mislil, o moj bog, pač Jure je escapal Matrix, pač končno. Klinc pred spanjem gleda Reddit. Svoja punca. Jaz ne omenjam moje punce, pač ti jo vedno omenjaš in zato o njej govorim, pač jaz pač ne omenjam moje punce. Štekamo, imaš punco, Jure, in ste ful srečni. Mislim, pač imaš punco, no. In živi pri tebi. Ne, ful sem dobro spal to noč, iskreno. Kaj, ker si spal s tvojo punco? Ne, ker sem. A nisi spal s tvojo punco? Kako pa ti spiš? Kako je kaj ta letalo? Streže? Lepo je. Si dobil nov poster, v obliki ste vrdeše. In se spi ful dobro. To je ne anime, veš, oni kripi, ki so oni tipi, veš, ki imajo one... Si spal kdaj s ful velikim postrom? Ne. Vibe. Meni je bilo ful dobro spati, spomnim, ko je bila moja mama noseča za mojega brata z uno gosenico, veš, ki imajo nosečnice, veš, za okoli trebuha, uno je bilo ful dobro, ki je notri neki delo... Kaj je ono, nek riž, kaj je notri, veš, ono neke... Uno meh, uno... Ne, je bilo kot... Una spužva riž, ja, uno... Ne, ni bilo to, ampak se mi zdi, kot da legit bil nek riž. Ne bil riž, ampak neko po mojem tako naravno neki. Tak črv pride dolg. Riž ni naraven. Ja, ma ni bilo tako trdo, veš kaj mislim. Ja, si uno, ki je... Samo ni, kaj stiropor? Ne, ni stiropor, ampak je neka, ki je tako... Ja, ma to je neka, jaz mislim, to je neka naravna snov. Naravna snov. No, to sem mislil, to se pa ne bilo ful dobro spati. Tako da ja se strinjam drugače, pač spanec moraš imeti, ne. Treba spati. Ja. Ok, legit pač. Bi rekel, da si mogoče kaj opazil, spiš boljše s punco zdaj ali sam? Ko si? Pa na začetku... Pa je po moje ta energija neki ti da malo boljše spiš? Na začetku sem slabše, zdaj pa isto. Okay. Tako bi rekel, ja. Pač ja. Po moje je neki na temu, da imaš eno lepo pupiko zraven, da... Ja, ne škodi ne. Ta energija do te, da si pomirjen, greš lepo spat. Ja. Po moje ti sprosti neke serotonina malo in si tako bolj srečno zaspiš, a? Ja. Po moje bolj, ko se zbudiš, je lepše. Ja. Da se ne zbudiš samo. Sej Matej, sej Bože prišla, dej, ta tvoja. Bionda Milfa. Zakaj bi imel Milfa? Zadnji smejal. Ti veš, kaj rečeš Bionda Milfa, meniš svojo mamo, Loki. Shut the fuck up. Pač ono, malo creepy je to. Moja mama ni naravno Biond. Kaj tebi je moto, da tvoja Bionda ni naravno Bionda? Kaj? Pač. Dobro, ti zdaj tle mi... Ne, samo ti rečem... Pa še ti pravi, moja mama ni naravno blond. Ja, okej, ampak je blond. Dobro, pač meni so všeč blond pupe. Kaj naravne? Ja. Ali vseeno? Boljše, da je naravno. In če ni? Veš, ako ne? Vzamem. Ti v bistvu imaš mami išijo, Slovki. Ne, ampak naravne bionde so pač lepše kot fake bionde, ali šu. No, jaz sem bolj zarjev laske. Ali to zdaj moraš reči? Drugače, kaj si videl me kdaj z biondo v življenju? Exactly. Ja. Ona je bila bionda malo. Ne moreš tega reči. Ona je bila malo bionda. Nisi videla? Ona je bila malo bionda. Ja, me ni bila. Ja, ni bila prava, malo je bila bionda.
Ja. Ti si bil včasih ful, pa no disrespekt tvoj punci, ful zarošaste si še. No, okej, si še, to je glupo vprašanje, da te zdaj vprašam in potem nisi več, ker si ženo. Ne vem, pač mislim. Bi rekel, da rjavolaske so na prvem? Vedno je bilo tako, da pač ja, nekako sem naletel na rjavolaske. Ma bi rekel, da imaš tip? Veš, Pa ja, imam tip, ja. za lase. Mislim, ne bom nikoli rekel, bionda si pač, ne bi rekel nikoli bionda si, čau, ono pač, kam to veze pač, ne. Veš, da sem bil samo enkrat z eno bionda. In še to je bila fake bionda. Ja, venskira. Ja. In druga nobena ni bila bionda. Ti toliko menjaš teh biond? Ja. Pizda, ne, slabo jaz to manifestiram, pizda. Vse so bile rjave, ej. Saj vem, da se vrtiš okoli biond, samo pač ne vem, zakaj ne klovzneš. Pizda, dobro. Por si pa dobro res neko rjavolasu, ono, rjave oči, rjavi lasi, pač ono, vse so bile rjave na koncu tvoje, vse rjavo. Ja, moja bivša še malo temne polti, pač ono res je bila rjava malo. Bro. Damn. Je pa zdaj to, ne. Sem študiral, da ful karakterja se skriva v očeh. In tako ful easy judgeš osebo po očeh. Nisi ti nikoli opazil? Tako nekoga, ko pogledam v oči, jaz fulkrat pač ga precitam, vem. Ful izdaje oči. Odvisno kdaj. Vedno, what? Ki imaš une, človek je lisica oči, človek je nežen oči, človek je malo crazy oči, pač pišemo v očeh, kar je. Jaz ful študiral, zakaj bi bilo to? Ne, izraža tvoj pogled na svet. Pravijo, da oči so okno duše. Ja. Kaj vidiš v mojih? Ti si prijazen šupak. Kaj to pomeni? Da si prijazen, ma si šupak. In to ti je vedno pisalo v očeh. Pač tako, ne boš povozil člana, ampak malo si šupak. Povozil člana, zakaj bi ga povozil? Ti pravim, ne bi ga povozil, si prijazen, ma si pa šupak. Samo zvrati ga. Ja, je to pač ja, no. Pa ne vem, jaz ne delam ljudem slabo, se mi zdi. Pa si ne delaš slabega. Pravim, si prijazen, ma ti si malo šupak. Ne vem, kaj pa vidim v tvojih. Ja. Vidiš, jih prekrijem. Pa veš, koliko folka ima tudi une mrtve oči, stari. Ja, ki je za njimi vidiš, fuck. Vse veš, za koga sem ti rekel, da ni ene misli za temi očmi. Ja, in je res. So ene oči, ki pač tako za njimi ni ene misli. Pač nekaj take. Blank space. Ja, se strinjam, ja. Nič ni tam vzadaj. Oči so res, jaz sem se zaljubil v oči, tako bom rekel. Moji punci. Zakaj pa? Kaj je bilo na njih očeh? Jaz vem, da ima točno na vsakem očesu ima 2 pikice spodaj. Ti bi se zaljubil. Ja. Kaj si prečital v njenih očeh? Tako dobre so. Ja, to pa je res. Ja. To pa. Prijazne. Mislim, na svet za fante. Malo me daje prehlad. Tako da prosim. Ko ti ne puberteta, ti 12-letnik. Dej reči, dej. Pizda, Jure, sam sebe se moram zajebavati. Iz forme si jebote. Ne hodim v fitness, zaradi tebe, ker se moram toliko jepati tle s tabo. Koga smo čakali cel dan, da prijemo snemat? Tebe. What? Zamujal si pol ure, član moj. Zamudil sem 10 minut in polko sem jaz zamudil 10 minut, sem jaz tebe čakal fucking 10 minut, da prideš. Get a bit of your own medicine, pač. Taste your medicine. Jaz sem bil prvi tle v studiu. Tako da prosim. Kdo je zamudil? Jaz sem bil prvi v studiu. Kdo je koga čakal? Kje si bil? Jaz, ko sem bil v studiu, tebe ni bilo. Sem šel že stran vmes. Prvi v studiu. Šel sem k moji babici. Jaz sem bil pri moji noni na obišku, en dan ta teden, in jo je poklical randomly kolega, ki se poznajo že odvedno. In sem se malo z njo pogovarjal, kaj vi se ful tako med kolegi pač pokličeste random čez dan in začnete klepetati po 3 ure. Marijana, si še živa? Ja, ma res. In klepetajo tako o lifeu, kje so blik, koliko je vnuki. Bila sem v trgovini. Ja. In sem študiral, zakaj... Matej je bil v Kanu. Tudi to se je že pohvalila. Zdaj, zakaj mi tega mladi ne delamo? Pa jaz pokličem moje frende, pač, what? Jaz tebe tudi pokličem, vse pokličem. Zdaj vem, da smo biznis partnerji.
Se tudi te pokličem, kaj govoriš? Randomly čez te, da ni koš kaj, Pa zato, ker vedno itak je tu i to. Ampak kaj se vem, kako je life pač. Tam. Ok, ne rabiš mene, pravim tako, kdaj si na zadnje kakšnega kolega poklical in si bil, koš kome, kaj ti... Včeraj. In, raz. Včeraj sem Ste se klical. zaklepetali, kako je life in kako je novega. Ja, ne, z Janom sem govoril včeraj. Tako, lepo tebe, to mislim. Tebe pokličem, Pero te pokličem, kaj? Mene poklič, kaj rabiš. Ni raz drugače. Vedno te vprašam, kaj ti, kaj ne vedno, ampak Ajde ti, da. ne morem te vsak dan, no, pač I don't care that much. Ne, se vsak dan. Ne, samo moment, ok, če se ful časa ne vidimo, preden me kje rabiš vprašaš. To je lepo. Valjda vprašam, pač kaj si ne briga samo to toliko. Ne, to je lepo. Ma ne, tako, kaj pa nasploh druge frende? Pa nisi nimam več toliko frendov, mislim. Veš, rajši se dobim. Veš, ono, da se rečemo, kaj daš v entertainmentski v Džiru, se vidimo, ajde, in pač rajši v živo. Jaz tako pokličem, te 3-4 bližne frende, ja, to ja. Pokličem, tako. Poklič te frende, to bi bil bolj ta namen tega, ne? Ja. Tako se mi zdelo lepo gesto, da moj nona se klicari s svojimi frendi. Kaj si popisali SMS? Ja. Veš, ne, lepo. No, v glavnem. Jure, kako narediti dober vtis na starše od punce? Jaz mislim, da. Lahko rečemo, da ti si predstavljen. Jaz sem se predstavil ne dvojnim staršem, ampak recimo... Dve punce? Dvem puncam v življenju staršem, ne? Samo dvem? Ja. Oh. Ti večim? Tebe ne predstavijo, ne? Aha, ja, mojim puncam uradno... dejansko tudi dvem samo, ja. No. In kaj bi rekel, da... Kako narediš dober vtis? Didej, povej, kako imamo očarati. Ma ne vem, če sploh moraš mamo očarati. Didej, povej, dej. Si na koncu dneva pač ono samo, povej, da... Dej, kaj bluži, dej, povej. Ne, jaz recimo, nisem vedel, da prineseš... imamo Ne, to je joke. Ampak recimo prineseš še rožice, ko se spoznaš, mami recimo. Ja? To je po mojem. Je to lepa gesta, ali je to malo too much? Meni se zdi lepa gesta. Zakaj bi bilo too much? V smislu? Zakaj? Kaj še eno vrtnico, v šope, kaj prenedveš? Nek šopek, 3 vrtnic, kaj? Okay. Eno vrtnico, 2. Ali pa nekaj malega zelo. 2, nikoli ne neseš 2. A ja, zakaj? To se ne sme. To se ne dela, to je stvar. Vedno je neparno število. Nisem vedno. Zdaj veste. Ampak prineseš ti punci večji šopek. Kaj pa, če s punco greš spoznat starše? Ji kupiš pač šop, mislim. Veš, kaj mora ona priti na vrata šopkom rož, da se vidi malo Ne, pač kupiš neko malenkost, ne biti šopek, lahko čokolatine, ne vem. To pa je reš, to povem tudi jaz, ko sem šel spoznat starše od moje pupe, sem vprašal, kjer čokolatine je mama, kjer je tata in vsakemu sem prinesel svoje. In pol vedno, ko sem šel gor, sem prinesel neko malenkost, tako, sem malo prinesel. Kaj v četu, kaj si čokolatine? Ja, ne vem, nekaj ful njegove najljubše. Ok. No, kako posiš dober vtis, je po mojem pač, da ne poveš, mislim, da pač ono, čim manj govoriš, če več poslušaš, po mojem. Dober na svet. Mislim, da ne... Manj, ko govoriš, lahko manj gluposti rečeš, ne? Se mi zdi. In da pač poslušaš, kaj ti govorijo in pač si interesiran v to. In? To je to. Misliš, da ti si uspešno opravil? Ja. Kako misliš, da se zboljšaš lahko starši? Kaj misliš, mislim, kaj je na tebi, da gradiš relationship starši od punce? V smislu, kaj je to tvoj job, da ti ne vem, ker ti je punca, praviš njenega starega, da ne vem, da igramo na pivo ali neki, veš ono tako. Ali pa si mama, mama... Pa si je mogoče tudi, kaj ti si se razumel enako z očetom in enako z mamo? Jaz recimo nikoli jaz sem se vedno bolj razumel z očetom, iskreno. Jaz sem se vedno bolj z mamo. Res? Ne vem zakaj, jaz ne vem. Počnem. Ne vem, čudem je, ne vem, jaz nimam ženskih prijateljev, tako da bi šel z njimi na drink, kaj bom govoril z mamo, veš kaj mislim. Nimamo skupnih interesov pač. Jaz sem malo tak šarverček, malo sem... Jaz sem, če se hočeš pogovarjati nekaj, ki te res ful zanima, pač ponovadi je to oče ima več izkušenj, ne?
Ok, kaj se z očeti pogovarjaš? Pa ne se pogovarjaš, no, kaj ti v biznis, malo, kaj ti dela. Ja, pač ono, to me dejansko zanima, ne, In kaj, ti če je dela. mama the businesswoman v familiji? Ni se mi še zgodilo to. Ok, fair. Če bi pa bilo, bi se tudi z njo pogovarjal to, ampak recimo vedno sem se bolj pokonektal, ne vem, se mi zdi, da z očetom. Bolj podobne tematike. Se mi zdi. Ti pravim, kaj se spodobi, da gradiš ti ta relationship, ali to je na punci, da bo ona zorkestrira to, ali... Mislim, je na tebi, da povabiš, ne vem, njenega starega, veš, ne vem, gremo džirali neki, ali mamo gremo džirali neki, veš. Ali je to doing too much? Jaz ne vem, če bi hotel neki, da... Pač imaš jaz mislim, da za starši imaš za starši od svojimi starši in starši svoje punce imaš tak normalen odnos, ne rabiš po mojem neki full work, ne rabiš delati proti temu, ampak pač go with the flow, pač, kot je. Mislim, tvoj primarni fokus mora biti ta punca ali fant, pojme. In tak starši te bo imeli radi, če je njihova hči ali pa sin srečen. Ali? Fair. Po moje... Mislim, ne bom neki, veš, ja. Po eni strani pa se mi zdi meni tako prijetno, ne vem, se mi zdi spetno. Je cool. Bi kdaj peljal mamo od punce v shopping? Jesus. Mislim. Tako rečiš, jo, Marjanca, evo, greš te k njenim, ne vem, ona se dobi s kolegicami, jo, Marjance, gremo v shopping, dej. Mislim, tako, bi bil tak relationship? Jesus. Pomislim. Ali pa kot si rekel, rajši pustiti tat, naj se naravno to odvije. Ma ne vem, no. Bolj jaz... Mislim, lovki, jaz bi hotel biti friend z njim. Iskreno, jaz to moje mami ne rečem. Brate, pelji mamo v shopping, mono. Ne, pač ne, tega nisem rekel nikoli moji mami. Pelji mamo v shopping, ti šupak. Zakaj? Zato, ker te je naredila... Pa se ima svojega moža, da to dela z njim. Ok, razvaja imamo, vse v lifeu ti je dala, ta fuck. In pelji mamo, veš ko je mami lepo, da se pohvali svojim sinom, da je ponosna na te, pizda, pelji mamo. Kaj to pomeni, da je ponosna na te mama, če pelji v shopping, veš kaj mislim? Ne, samo pač je lepo mami, da sin ena hoče preživeti čas z njo in drugič se v life je ona tebe razvajala in ti dala stvari, pizda, veš, malo jo povrneš, what? Ne vem, no. Tudi tvoja mama pizda se ima denar, ni da rabi, ne, pač ono, sorry, pač se nismo vsi enaki, ne? Ne, jaz ti to pravim, pač leži. Ti voziš mame v shopping od svojih punc? Od mojih punc ne vozi mame v shopping. Tvoja mama vozi v shopping? Moja mamo sem, pa enkrat sem peljal, da sem, prejšnji teden sem je peljal. Trst? Ja. Ja, peljal si v Trst, ne v shopping? V shopping v Trsti, ure. Kupoval si stvari? Kup sem ene nove teniske. Je to full weird, pač. Se rekel, da imam tebi na shopping, what, hej? Mi je lepo giving back, stari, pač, vem, jaz recimo vidim, pač moja mama gre z mojim očetom v shopping, moj oče kupuje stvari, ne vem, jaz. Pa dobro, to je bolj, ne, meni se di tako lepo, darilce. No, ne vem, meni se malo pač vi imate drugačen odnos, ne vem, pač meni tako, ne vem, kaj, se mi zdi tako ono... Ok, dobil sem šolde, nisem imel kam z njimi se... Ok, to full weird, da rečeš, da nismo kam šoldi. Ne, je bilo tako pizda, lepo vreme, mama pridi, gremo v shopping, hvala za, pizda, cel life, hvala, veš. Giving back, jaz zelo red, ko sem šel... Prosto preživljaš čas z njo, ne vem. Vsaka družina ima zgleda drugačne malo odnose, veš kaj mislim. Preživljaš ti kaj s tvojimi cajt? Ja, to ena na ena? Ena na ena zelo malo. Nič, praktično nič. To mi priporočam. Mislim, je lepo, da se družiš kot družina, ne, veš počuvat kaj. Nikaj. Daj se, mislim, z očetom recimo ja. Ok. Z mamo ne tako. Ne vem zakaj, pač ne prije tako, ne vem, pač kaj bom poklical, kaj mama gremo kam. Mama, gremo na kafe, ne vem muđo, what, kaj delaš? Čau, mama. Te ne zanima? Čau, mama. Pisa, kaj si akor svojo mamo, kaj, ne vem, kaj vprašaš, malo te ne zanima, kaj je dela v lifeu. Ja, mene lovki zanima, mama, kaj dela v lifeu, pisa, in jo vprašam in njo zanima moj life in tako malo povemo, what, catch them up. Tja, I guess. Nisem, mogoče sem bil kdaj, tako enkrat, dvakrat v življenju, tako, ampak ni pa, da bi rekel, čau mama, gremo na drink. Povabite svoje starše malo kega hengat, stari. Veš drugo, verjami, da bi cenili, to je, ne?
Ti pravim, what, na drink, greš na kafe, imamo what, kaj je to takega? Na sceni nič takega, ne vem, samo pač. Nisem tega delal pač. Še z očetom, ko grem, je vedno tako, da ne vem, sem grem k njemu ki v pisarno in pač pol gremo nekaj pojesti skupaj. Dobro, to je tudi lepo, no. Ja. Kaj ni lepo, kot tako z enim od staršem, ali imaš mamo, ta bolj mehk, ali z očetom, ta bolj henganje. Jaz ne vem, daj povejte vi, kaj vi to delate starši, ker jaz ne vem, jaz mislim, da moji kolegi tega ne počnejo toliko. Razen tebe. Ne vem, jaz pravim graditi in imeti lep odnos z zubemi. Ki se mi zdi, da premalo preživljamo čas starši. Pa jaz mislim, da jaz preživljam, mislim, da dovolj časa starši. Jaz sem sigurno 2 krat na teden z njimi. Se mi zdi, da... In 2 krat na teden z mojo babico in detkom, tako da izvem. Se mi zdi, da ta čas jaz ga izkoristim, da kaj izvem novega. Tako premalo vem o mojih starših, tako nasploh v lifeu. Pač koliko lahko rečeš ti, evo, procentualno od 1 do 100, da poznaš life od tvoje mame in life od tvojega starega. V smislu kaj, od preteklost? Tako pač ja, njen life, pač kdo je, kaj dela, pač tako, da poznaš. Neko od moja mama in me je rodila in... Pa se ja poznam, pač poznam tudi očeta, kaj dela in tako, mamo in vse. Pravim, kaj pa pač njihov life, pač tako, koliko bi rekel, da jih poznaš kot celoto, kot človeka, ki je zdaj na tej točki. Ne vem, nisem nikoli razmišljal o tem. Pa vidiš, kaj ti ni v interesu, da poznaš člane, ki so te naredili. Jaz si mislim... Poj. Ti si nekako podaljšek njih. Je pa, mene zanima, zakaj sem jaz tle, veš, what? Ne vem, jaz bi rekel tako, evo, mamo po moje poznam 80%, starega 60-70. Ajde, mogoče malo več. 90, kaj veš, recimo, o njemu? Tako v lifeu nasploh, kaj so delali, kaj so bile njihove želje, sanje, kaj so delali, kot so bili klinci, kaj še bil njihov life, pizda, ne vem, tako, pač vse. Ko si naredili družino, kaj so razmišljali, kako so prišli do odločitev. Jaz vem te stvari, te približno vem te stvari, vse. Tako. No, pač to je pač njihov life, zdaj. Sej, na koncu, ko vidiš, da life kot tak spet ni takoj gre mimo in si tle takoj, ker si. Jaz imam zdaj skoraj 30 let, pa ne vem. Damn. Stimaš ti skoraj 25. Shut the fuck up. Jaz sem zdaj 4 komaj počasi. Samo reči, da pač... Meni je lepo, ko grem, ne vem, na kosilo z mojim starim in mu končno lahko vem kakšne gluposti, ki sem jih delal kot klinec, da zdaj pač me ne more kaznovati. In on mi pove gluposti, ki jih je delal on, ko so bili pač klinci. Vse je lepo. Veš, in take stvari si polno, damn, okej. Škaj, ti si tudi edinec. Okay. Imajo več časa se ukvarjati s tabo mogoče. Mi smo 3, še vedno. To si kot da rekel, da vi se vsi hočete z njimi ukvarjati in oni nimajo cajta. Ni to fora. Ja, ne, razumeš, da je še recimo Mark ful mlad. Mora se več z njim ukvarjati. A, to. Dobro, tudi on je že v leti, ko je lovki. Ma ne vem. Ne vem. Ej, se od vsakega posebej. Ne vem, nijam nekega odgovora. Kaj gremo naprej? Pohengaj starimi. Ma sej sem dosti z njim jaz. Ne, ti greš gor samo jaz, da jih izkoriščaš. Dobro, chill. Ja. Torej, kako bi naredil pa ti vtis na starše dober, to nisi povedal še? Na od punce. Možeš že mu rekel, pač. Kaj čokolatine bi kupil? Pozoren si. Dober dan, jaz sem z vašo hčirko, sek sem z njo. Ti bi da čokolatine, kao za meno, ali kaj? Ti mu hčirko tam... Maziš naj on mazi čokolatine. Otipavaš, ti mu daš eno škatlico čokolatino za to. Sram te bilo, raj nič. Kaj ni to vedno malo tako akor, ko spoznaš njegove starše? Pač ona v bistvu predstavlja tipa, ki jo trpa. Pač kaj ni to malo tako? No, we're trying. Ti da čokolatine. Nek tak sluzevec primorski mali, kot ti da prije gor, da pride nek tak pezde kot jih meni, da jaz hčirko, stari jaz te zbrcam ven z onimi čokolatini v red. Ok, veš kaj, meni je bilo vedno fire, ker jaz sem bil njim atrakcija. Ki oni pač tako ne vejo, kaj je Primorc, niso ga videli. Jaz sem samo obstavil in bil, ok, zanimivo, kaj lepno, o moj bog, pač tako nisem robil tryhardat, ki že to, da smo Primorci, je pač za njih, jako. Še zadnjo temo imamo tukaj od gospoda Jureta, kako razporediti delo z prostim časom.
Pač delaš non-stop, ok. Prosti čas. Ni. Vsi, če uživaš v delu. Nekaj pa je prosti čas sploh. Čas zase, da odmišljaš vse stvari. Ne rabiš biti 24/7 fokusiran na to, kar delaš. Na delanje denarja. Vse je težko, ko najdeš eno stvar, ko ti je všeč. Neka stvar, ki dela denar. To mislim, da je težje najti. Tebe bo ubilo to en dan. Ok, povej mi ti, kaj ono stari, pač fuck it. Kaj? Talk to me, Jurček. Ti si tako pameten za vse raz. Ja. No, kaj ti delaš? No, kaj ti delaš? Še Povej mi. pišeš oni dnevnike zjutraj? Še? Raz? Ja. In me spasujejo. Vedno bolj sem zaradi njih, Mona. Raz? Tip sprda. Jaz sem delal to pred tabo. Ne, ti si delal zvečer. Ampak pred tabo. Ok, in zakaj več ne delaš? Ja, se vidi, tvoj self-improvement in ostal, ravna črta. Moj pa raste, Ok, ti humble king. prosim. Jaz ti privoščim, da zrasteš. Le, vsaj še 10 cm, 15. Prosim. Zato je meni lepo hangati v Italiji. Ker ko smo šli žurat s Taljani, oni so majhni, se počutim nadpovprečno. No. Ko si razporejaš čas, ti šupak, Si ga ne? ki ti ga nimaš, ja, moraš si vzeti čas zase, za Ne vem, punco, za sprehode. recimo, jaz zjutraj, ko se potem začnem delati, spijem kavo, delam in Ok. pol... Poješ kosilo in po kosilu Pol iste delaš. tako delam, pol neki malo šlatam po telefonu, tako da nisem najbolj 100% produktiven. To moram popraviti. In pol naredim kosilo, okay, ne vem, posesam stanovanje, počistim. Dobro, to dela punca, ti lažnivec. Ja, ne bom niti pogledal, ko te grdo gleda. Ti lažnivec, lažnivi. Dam prat, šit in tako. Ko se laže! Ko se laže! Ne vem, pol pa naredim kaj za jest, Ne, pospravim iz justice stroja. for Juretova punca. Lepo prosim ti lažnivc. Pospravim iz stroja. Da, v 10. Ne vem, stari si mi zdi, da je vedno... Zakaj nimaš hobijev? Najdi si hobi. Kaj rad Ma delaš? zdaj grem v Azijo, kaj stari... Čakaj, rekel sem ti, najdi si hobi in ti meni gremo v Azijo. In kaj boš delal v Aziji? Kaj boš tam štrikal za pesnice, pizda? Delal, ali kaj. In ko ne delaš? Bom se vozil z motorjem in užival, stari. Okay. Razvijal nove ideje, evo. Ok, ampak zakaj pol, če se ti je lepo voziti z motorjem in na pirolčkati v Trstu, zakaj pa si ne reč 2 ure vsak dan, ne, 2-krat na teden, nujno motorček, Trst ali pa en Giro, da greš? Tako, zakaj ne najdeš neko aktivnost, ki ti je Ni mi všeč? večjega užitka, kako zasluži denar trenutno. Ampak moraš glavo sprazniti, da lahko narediš še več denarja. Lahko boš dobil kakšno novo idejo za delati denar. Ne moraš biti non-stop v iste. Okay. Kaj? Ne, pač... Se strinjamo, ne? Se strinjamo. Ja, se strinjam, gospodična Jure Kima, se strinjamo. Ne, ma to ti res pravim, pizda, moraš se zluftati. Fitness redu, ni luftanje. Realno jaz čutim, kaj je prav zame ta trenutek. It was you. Ne, to da pač delam tako, kot delam. To se čutim, da je zdaj prav zame. Ema se boš brnil out. Pač bom burnout, bom umrl. Ja, ni to dobro. Pač boste- Oj, ni to dobro. Ne boš se brnil out. Če bi bil burnout, bi se čutil, da bi bil na burnoutu, ampak nisem, sem čisto ok. Res sem. Dorka, nehajte me dzel. No. Zakaj ti tebi prinaša toliko užitek delo? Razloži ti to malo. Kaj je na temu, ki praviš, da denar meni prinaša to zadovoljstvo, to jej? Svobodo. Ok, ampak toliko, ko delaš, manj si svoboden. Pač dobro, lahko se odločiš, da ne boš delal in to je to. Okay, Ali pa ko priješ do določene točke, pač lahko delo predaš nekomu drugemu. Ko postaviš vse sisteme, da deluje in tako. Ok, ko zgradiš nek Ja, biznis. tako. Ampak dokaj moraš graditi, moraš pač ti se burnoutati. Ampak dobro, le, je pa to, da tebi je všeč grajenje že... Mislim, ti je všeč grajenje? Ja, se veš, da mi je. Dobro, to je pol vseeno cool, ma. Ne, ma sej, to je pač je proces. Lej, vsak mora iti čez faze, ne, pač, lej. Jaz sem šel čez toliko faz v življenju, da vem pač, da kaj je dobro zame, kaj ni dobro zame. Kako si to ugotovil? Pač najlažje med prosti čas, če imaš ti službo, delaš 8 ur, priješ domov, Čas zase, ja. imaš čas za punco, imaš čas za fitness, imaš čas za
gledanje ptičev, no vsega. Sam pač jebi ga, boš delal to službo, kurc. To je to. Ja, in to paše. Ja, ni to paše. Jaz pač to vsem pač privoščim, ki to paše, meni pač to ne paše. In če ti to ne paše, moraš pač nabrati čim več kapitala, da ga lahko investiraš v nekaj, neko idejo, ki upaš, da bo nastalo nekaj iz tega, da pol boš mogoče svoboden enkrat. Kaj je vredno? Ta gamble? Meni je vredno zaradi tega, ker pač jaz ne maram delati za druge ljudi toliko. Ampak bi rekli, zdaj devil's advokat, bi rekli eni, da kaj si ni lažje tam zgraditi kapital, in pol ga investirati, ko samit na svoje in delati in se jebati in iz urega. Meni osebno ne. No, prav. Meni osebno ne, zato ker pač še vedno nimam svobode časovne, imam svobodo v glavi. Tako da jaz imam občutek, da lahko kadarkoli delam, kadarkoli mi paše, če pa sem v službi, imam občutek, lahko delam karkoli mi paše od 4 do polnoči. 4 do 6 zjutraj. Razumem, ja. To je sama razlika. Jaz nimam zdaj nič časa, ampak imam občutek, da lahko kadarkoli delam. Dejansko to, ki grem zdaj v Azijo, je to, da sam sebi pokažem, da dejansko lahko kadarkoli mi paše, kamorkoli mi paše. Ne rabim nobenega vprašati. Okay. Razen sebe. Hočeš iti, ja, hočeš iti, pejdi. To mi je, samo to mi je. Pa mi je vredno vsega tega, zato ker pač svoboda možganov, svoboda gibanja je največ, kar lahko imaš. Čeprav nimaš pol svobode, nekaj druge. Ampak je definitivno zame to prava pot. To vem. Vse sem bil v takih položajih, Kdaj pa bo točka, ko boš bil finalno svoboden? Misliš, da to je sploh možno? Jaz lahko samo naredim to, da pač naredim tako biznis, da pač imam 4 ure dan fraj. 3 ure dan fraj, plus spanje. Ne vem, 11 ur, da imam zase. Okay. Stalo pa mislim, da ni toliko mi pomembno. In da lahko sem kjerkoli na svetu. Ja ti pravim, kdaj bo bila una točka, ko pač the ultimate svoboda, da dosežeš? Jaz se počutim zdaj ultimate svoboden. Res? Pa če sem vesel za to, no? Lahko darim vsak dan, karkoli mi paše, ne rabim. Se mi zdi. Se ti tuji, kaj? Skoraj da. Ja. Finance me uvirajo. Dobro, ok, finance boš že popravil, ampak to se da, samo spet je ono. Jaz tako vidim to. Treba narediti nekaj, da dela, ko dela, greš naprej in pač. Meni to največ pomeni, res ta svoboda gibanja, svoboda, da ne rabim biti na LinkedInu in pisati No shame nobenemu. Čestitam, da ste naredili to, no, pizdam. To ga pač ne morem, jaz to hejtam. Pač mogoče bom spremenil mnenje. Včasih sem bil tako, da je bilo pač ja, fuldorom objavil na LinkedIn. Stari ta LinkedIn, ki folk piše pač. I can't, stari. Piše, pečenje torte je kot posel. Pač vedno moraš imeti prave stvari, da zraste biznis. Letos sem se zaročil. No, tu so 4 ideje, kako povečati prodajo. Pizda, jebi se ti, stari, poroči se in dej mir, ono. A se to vem, da je ful klišejsko, vsi to govorijo, samo res je tako. Ne, pač res je smešno, stari. Martin Smalič je postal iz junior collateral damage specialist, junior collateral specialist manager, pizda, boli me kurac, iskreno, res me boli kurac. In ta dick riding, I can't. Pač, sorry. Bog čestitke, wow, bravo. Pač, I can't. In oni kudos, stari, multi mamico ti. Pač, Vse po LinkedInu dejansko ga vsi uporabljajo, samo ker pač to moraš imeti zaradi poslovnega sveta. Ja, ampak še vedno imaš sveta, ampak res pruno, pač ono. Se ti moraš s tem ukvarjati. Veš, kako je to fizično me boli. Lih to, kot si ti rekel, smešno mi je, ki tako everyday stvari oni povežujo z biznisom, stari. Peljal sem psa na sprehod. Povozil sem mačko. That's why you shouldn't invest in cat. No, vidite, to je huk, ne? Kako lahko uporabiste 3 dobre huke? Jebote pa smater, stari. Tvoja mama je hooker. Ne, ampak res, to. Ker se spomnim, ne, tu ono, veš, ki moraš priti, tipo, smo lahko čez 2 leti spet tako, ampak ono, ko greš v službo in ono, veš, nekdo te drka v mozak, moraš biti vesel in to pač. I can't. Pusti me, da sem nesrečen, stari. Ti si ful rad nesrečen. Ne, pač pusti me, da sem tašen, ko sem, da ne rabim biti drugačen. Tipo, ne vem, to mi je šlo vedno. Ne morem teh fakenessa ne maram, ki na LinkedInu je poln fakenessa pač.
In še uniki niso, še uniki, danes sem jezen, iz tega sem se naučil, pač, bodi jezen, ne napiši posta, bodi jezen, stari. Pizda. Iz tega sem se naučil, kako lahko nove lide pripeljem za svoj pač matimo. Če bi ti imel toliko lidov, ne bi imel časa biti na LinkedInu, by the way. Kritek mu dela to lead za njegov lead. Vse ono... V glavnem shoutout vsem, ki imate LinkedIn, to je dobro za biznis. Danes sem končal tečaj iz... Kvačkanja. Ne. Kako lahko to pripelje k vašemu biznisu? Kaj me je to naučilo? Potrpljenje. Ker za svojimi sodelavci moraš imeti potrpljenje. Ne, se pač LinkedIn je beneficial full, samo pač... Pač full job Ful se mi zdi, da pač ono, vsi se tega samo tako zavedajo pač in pač to se pač sprejmejo kot part of life. Pač je. Zdaj pač je, pizda, fuck it, ko vse, kaj je pač del tega. Dobro, smo nehali se hecati iz LinkedIn ljudi. Imaš tudi Facebook ljudi, ki pač vidijo AI generatenega črnčka iz Jezusov in pač pišejo pray, pač ono, what? Pač vsak social media ima svoj cringe. Jaz imam LinkedIn in piše v opisu člani podcast founder. Tako da... Co-founder, by the way. Okay. Ne vem, če je bila možnost, da pa sem dal founder. Torej sem dal owner. Ja. V glavnem. Napišiš kaj na LinkedIn. Ako si pa zmagal v Kanu, si... Zelo hvaležen sem za izkušnjo, da sem lahko bil v Kanu in zmagal prvo nagrado. Ne, da ne bom zvenel kot hipokrit. 22 let sem jaz bil na LinkedInu in sem postal, ker sem bil social media manager in kao so me pumpali v firmi, moraš imeti LinkedIn, no postaj na LinkedIn in sem postal vse gluposti na LinkedIn, vsa predavanja, ki sem imel, sem postal na LinkedIn. Danes sem pretekel maraton, kao slika maraton. Sedaj sem ugotovil, da ustrajnost, ko poješ 40 km, je enako kot v službi. Pač ono, upaš, da prideš do te fucking penzije, ne umreš vmes, pizda. Zato, ker tudi projekti, ki jih imamo v službi, so tek na dolge proge, ne šprint. Na trenutke gre hitreje, vzponi in paci. Torej vse kot da dela ChatGPT. Gremo na vprašanja. Preden začnemo snemati podcast, damo na naš Instagram člani podcast. Also, in še če je lepa bejba, dobite 4000 lajkov, ki je tako vedno ista fora. Pač. Koliko lajkov imajo te žene? Če je lepa neka ženska, pazi to, če je neka lepa ženska, ki je dobila nek magisterij končalenje, cela lepa na sliki, vsi fucking uni ji bojo lajkali. Pač. Lahko napišeš ti jaz, napišem največjo objavo na svetu, ki ima 34 clickbait, ki jih rabiš za vsak dan uspet, a ona da sliko lepa, kao razumeš 1400 lajkov, isti prvrti so povsod. Pač. Sem študiral, kaj na LinkedInu lahko pecaš? Falta. Meni je smešno, ga ne uporabljam že 2 leti in koliko dobim teh novih prošenj, sem bil par pupelušnih, sem bil, fuck, na LinkedInu je zdaj pecaš. Ne, to se zabava folk, sem videl nekaj enkrat en meme, da kao LinkedIn je edino social media, ker ženske pecajo moške. Zato, ker pač one rekruterke pecajo one programerje, da pridejo delati k njim. Tako da tipi, če ste samski na LinkedIn, upis programer. Emo so lušne te rekruterke. Bionde. Rekruterke. Mati moja. Zdaj to bilo vestilo od LinkedIna. V glavnem, najboljše je, najbolj mi je smešno, ko te LinkedIn pošle, jaz imam tudi zdaj obvestilo, povabu te na event, povabu te je lajkat njihov, stop. Get your ass out of here. V glavnem, vprašanja. Max Pikatpina, koliko je stara punca od Jureta, ne rabi odgovoriti, če noče. Barely legal. 23. Ulci Zajc 30, kje si Rimanič? Evo me na starih stolih. Kje si ti, bejba? To je to za vprašanje. Snemamo danes bolj pozno, pa je malo manj vprašanj. Hvala, ker ste bili z nami. Velik shoutout za našega Barberija. Barbarian Squad, najdete ga v Kopru. Jaz sem bil na eventu od Barberijana, imel Oktoberfest. Ful je bilo dobro, hrana za pit, vse dobro. 11.11. ob 11. ima še en event. Kaj je bil dober burger? Ni bil burger, bila klobasa. Bilo dobro? Ja.
Jaz bi to žal, da nisem jedel. Bilo dobro, ne? Zgledal je, veš kako. Dobre, bil dober? Pravno, Zgleda dober. In še shoutout za našo maserko, Anja Masaže in še El Toro Steakhouse, ki imajo najboljši burger na obali, najdete tudi naš člani burger. Čakaj, da shoutnem out Čalana, ki je naredil hodoge s temi dobrimi klobascami. Je nek Begić? Almir Begić, shoutout daleč najboljših kuharjev v Džiru. Vsak dan ima ful dobra kosila, tako da pejte kaj čekniti, če ste kaj lačni. Ampak samo, če je El Toro zaprt, če ne, pejte na naš burger. Nič, hvala, ker ste bili z nami in se vidimo v naslednji epizodi. Čau.